Dobro večer želim in lepo pozdravljeni. Takole nas je na najlepši možni način z glasbo seveda pozdravil Big Band Krško pod vodstvom Aleša Suše. Drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, v tretje gre rado pravijo, zato dobrodošli na še enem dobrodelnem koncertu za nakup prepotrebnega novega digitalnega mamografa za potrebe splošne bolnišnice Brežice. Nocojšnji koncert ima še eno pomembno sporočilo, namreč poleg humanitarne note želimo z njim obeležiti tudi jutrišnji materinski dan. Izbrani šopek nastopajočih bo prav gotovo lepo darilo za vse mame, mamice, ki sedite v tejle dvorani. Povedati moram pa tudi to, da so z nami tudi župani, pa direktori, pa organizatori, skratka, tudi oni so nocoj kupili vstopnico in to si zasluži aplavz. Kot je znano, s polno paro poteka zbiranje sredstev za novi mamograf, kako daleč smo že, pa ve povedati predsednica društva Zdravje za Posavje, Diana Kosar, ki jo prijazno vabim na oder. Zaploskajmo ji. Spoštovani obiskovalci, dragi prijatelji, dober večer. Od našega prvega srečanja je minilo že skoraj pol leta. V tem času smo za mamograf zbrali že nekaj več kot 40 tisoč evrov in zelo nas veseli, da ste še vedno z nami. Zavedamo se, da so časi izjemno težki in da vsi mi in vi vsak čas srečamo koga, ki bi mu bilo potrebno pomagati na vsakem koraku. Ampak zelo težko je pomagati vsem. Zato smo še posebej veseli, da ste za svoj čas in denar namenili ravno za mamograf, ker je pomemben. Danes morda le za nekoga, ki ga ne poznate, že jutri mogoče za vašo mamo, sestro, ženo, prijateljico ali pa za vas. Ker mamograf, veste, res rešuje življenja, dobesedno. Ker se rak lahko zgodi komurkoli. In ker je smrtna obsodba, če je odkrit prepozno. Ali je ozdravljiv, če ga odkrijemo dovolj zgodaj. In mamograf je ta trenutek pri raku na prsi še vedno najboljši način, da odkrijemo raka dovolj zgodaj. Zato se trudimo in zato ne bomo odnehali in se bomo še vedno trudili, korak za korakom. Če tudi gre počasi in če tudi so koraki majhni in časih težavni, bomo korakali do konca, do cilja. Do novega digitalnega mamografa za Posavje, za Posavke in za Posavce. Ker gre za nas, za vse tiste, ki sedimo nocoj tukaj in za veliko tistih, ki jih nocoj ni z nami. Ja, za nas gre. In skupaj lahko uspemo, ker nismo sami, ker nam ves čas pomagajo prijatelji. Zato mi prosim dovolite, da se na tem mestu še posebej zahvalim. Občini Brežice, ki nam od prvega dne stoji ob strani in je še vedno z nami, našim nocojšnjim gostiteljem. Našim nocojšnjim gostiteljem Zavodu za šport. Vsem izvajalcem, ki nam bodo naredili tale večer čaroben, hvala vam. Šopko tistih, ki so poskrbeli, da smo nocoj vse, kar smo potrebovali, da bo ta večer res poseben, tudi dobili. Preveč dobrotnikov je, da bi prav vse naštevala, zato se bodo v teku večera zvrstili tle na tem velikem platnu za menoj. Najlepša hvala tudi vsakemu od vas v dvorani, ki ste kupili karto in nas s tem podprli. Ja, čisto vsi v dvorani ste karto kupili. Hvala vam. In ne na zadnje, najlepša hvala tudi vam, mojim sotrpilom iz društva. Skoraj mi je uspelo do konca. Hvala, ker še vedno ustrajate.
Sicer nas je vedno manj, ampak ta boljši smo ostali, zato hvala Mirko, posebna hvala Robert, hvala Ana, hvala Lučka, hvala vsi ostali. Na koncu samo še obljuba, mi ne bomo odnehali in velika prošnja, ne odnehajte niti vi, pridite tudi na naslednje dogodke. Samo še zelo lep večer vam želim. Nasvidenje naslednjič. Lepo hvala, gospe Kosar. Seveda, z najtnimi koraki se pride do cilja, če seveda jasno začrtana pot in vsi seveda v to tudi verjamemo. Seveda nocoj je dovoljena tudi uporaba mobilnih aparatov, zatorej veste, da lahko pošljete tudi SMS sporočilo, s ključno besedo, seveda na 1919 in tako tudi vi prispevate za novi mamograf. Naše prijetno druženje pa bo s petjem zdaj obogatila vokalna skupina Vox Posavci, ki že prihaja na odar in mi jim ploskamo. Naj povem, da gre za moško vokalno skupino, ki deluje v sestavi nekdanjih članov posavskega okteta s pridruženimi glasovi mladih pevcev in jih seveda povezuje predvsem ljubezen do slovenske ljudske in umetne pesmi. Kakorkoli obračamo, med seboj so tudi veliki prijatelji in to so tisti, ki jim seveda veliko pomeni lepa slovenska pesem. Kako lepo pojejo, pa čez nekaj trenutkov. Sreča sije mi z oči, obnaša se, ko da sem senca, gora meni. Kada te vidim na dnu duše, mi smo mi spet oživi, mi smo mi in bolečina, ki še ni. Vedno si sanjala njega, meni pustila si ga ži, jaz pa mislim vsega, nadal vsega oči. Vidno si sanjala njega, meni pustila si ga ži, jaz pa mislim vsega, nadal vsega oči. Kada te vidim, ko se mi smeješ, sreča si je mi z oči, obnaša se, ko da sem senca, gora meni. Kada te vidim, da nu duše, mi smo mi spet oživi, mi smo mi in bolečina, ki še ti. Vedno si sanjala njega, meni pustila si ga ži, jaz pa mislil sem, da na te vse noči. Vedno si sanjala njega, meni pustila si ga ži, jaz pa mislil sem, da na te vse noči. Vedno si sanjala njega. Pam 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 p
Tole so bili Vox Posavci, fantje, ki bodo zdaj le prišli na oder, uspešno nastopajo in razveseljujejo ljudi po Sloveniji, pa tudi drugod po Evropi. In to že celih 15 let. Vsi prihajajo iz družin, kjer je doma domača pesem, saj so jih starši zelo zgodaj navdušili za Avsenikovo glasbo, ob kateri so dobesedno rasli. Zato ni naključje, da je njihova avtorska glasba prav nastala na temelju Avsenikovih melodij oziroma na slovenskih polkah in valčkih. Njihov program obsega glasbo pravzaprav z celega sveta. Na igranjih se naplešajo tudi najbolj zagreti plesalci. Poleg glasbe pa so seveda znani tudi kot izjemni humoristi, saj so v ansamblu sami veseljaki kot naročeni za izvajanje vragoli na odru, ko harmonika in ostali instrumenti dobesedno letijo po zraku. Dame in gospodje, pozdravljamo okrogle muzikante! Zvenil. U drugih
vse po planu šlo, kot sem zamislil si, tako je tuž bilo. Potem pa sem spoznal prikupno deklico, na glavo se je vse obrnilo. Začel pozabljati sem in zamujati, raztresen sem postal, smejali so se vsi, a jaz ko mignil sem lahko le brez besed, poljubček en spremenil je moj svet. Francoski poljubček ima čarobno moč, polepša ti se vda, začara temno noč. Francoski poljubček, glej svet zamaje ti, a vendar sam močno si ga želi. In zamujati, raztresen sem postal, smejali so se vsi, a jaz ko mignil sem lahko le brez besed, poljubček in spremenil je moj svet. Francoski poljubček ima čarobno moč, polepša ti se vda, začara temno noč. Francoski poljubček, daj svet zamaje ti, a okrogli muzikantom. Veseli smo, da nocoj z nami tudi prvi mož občine Brežice. Dovolite, da k mikrofonu povabim gospoda župana Ivana Molana. Spoštovane obiskovalce, spoštovani obiskovalci, cenjeni nastopajoči, predvsem seveda posebej treba pozdraviti najprej društvo Zdravje za Posavje, ki je že tretjič organiziralo dobrodelni koncert. Veseli me, da smo se ponovno srečali ob dobrodelnem koncertu, kajti dejansko s tem kažemo, da nam ni mar za bolnišnico Brežice, da nam ni mar, s kakšno opremo bo delovala. Mislim, da je bolnišnica Brežice ena od tistih ustanov, ki nas v Posavju vedno združuje, ne glede za kaj se dogaja, ali takrat, ko jo želijo nekako ukiniti določene oddelke, ali takrat, ko je potrebno prispevati kakšen evro za kakšno opremo. In tako verjamem, da bo tudi v prihodnje. Zato vsem še enkrat se v imenu občine zahvaljujem, kakor tudi v imenu vseh posavskih občin, kajti dejansko smo vedno vsi enotni, ko treba podpirati bolnišnico Brežice. Posebej bi se zahvalil še enkrat društvo za zdravje za Posavje, ki je res izjemno aktivno in seveda vsem vam, ki ste prišli. Ob te priložnosti pa vsem materjam želim tudi vse dobro ob jutrišnjem prazniku in uživajte in imejte se lepo. Hvala, kar ste prišli. Hvala gospodu županu Ivanu Molanu. Noder pa zdaj le prihaja zasedba, ki si je na začetku svoje kariere leta 1979 zadala cilj ustvariti najlepše pesmi za vse večne čase in roko na srce uspelo jim je v celoti. Prihaja legendarna skupina Hazard. Skupina
Skupina Hazard je res pustila neizbrisen pečat v pop glasbi, saj res nihče ni dosegal, kaj šele presegal njihovega ustvarjanja, zato jo upravičeno imenujemo najuspešnejša slovenska pop skupina. Delovala je, spomnimo se, v letih 79 do 82 in v tem času dobesedno presegla vse rekorde priljubljenosti. Skupina Hazard je ustvarila velike uspešnice, skoraj vse po vrsti so postale zimzelene in še zdaj tvorijo železni repertoar slovenskih radijskih postaj in tudi domačih glasbenih zbirk. Hazard! Dobar večer. Zahvaljujem se za tako lep napovednik in začnemo z našo Vsak je sam. Se veste, kdo je bil to, ne? Ena lepa blond policajka. Čez na šitke pada prana plavih las in obdaja tvoj nepristo strok obraz.
močna roka ustropiše, vse bi zagledal. Krati kazen in ljubezen sem spoznal, Nina, veš, ne bodi huda, če grešim, s to prekrško, če je treba, še storim, da te dobim. Nina, Nina, se bo tako, ko boš potila ti, ker Nina, čas je, da priznam. Pregledam večji znak, praviš, da me luna nosi, sem pač tak. Volim, če svežišča tvoja, del je me mladost. Sanjam, da jo daj mi vsi, da boš prostost. Nina, veš, ne bodi huda, če grešim, s to prekrško, če je treba, še storim. Naslednja je spet ena Marija, velike Marije pa nas, a ne? In smo morali eni tudi Marijo, Mariji posvetiti. Ne? To je Mariji ne piši pesmi več. Zasukal sem Mari, bilo je pa prista krat. Skrajšal sem roman, srce je pa cigan, Mari pa še ne zdi od san, še danes vidim jo, ko tole in zlobo igra. Mari, življenje ni cvetoče polje, Mari, ko gledaš zvezde, zveš vesolje. Oh.
imam te rad, drugače vidim svet, računarju moj etni brat. Človek si vse taki, obladati se zna, srce pa se še zdaj ne da, a volko plameni, da se mu malim ti da. Srce, življenje ni cvet, za slovo, so najlepše pesmi že napisane. Ljubiti resnico, častiti lepoto, mar isto ni to. Ni dano poetu iskati kdaj svetu, kar je lepo. Preraščamo mite na vdih Afrodite, še pena več ni. So zla in krivice, edine resnice za zgodbe teh dni. Skupina Hazard, močno zaplaskamo! Minister oziroma ministrica za zdravje pa priporoča, za zdravje Posavcev seveda,
da tudi v času koncerta pošljete kakšen SMS s ključno besedo Posavje na 1919. Zdaj lepa na našem odru že pozdravljamo ansambel Hrvol. Gre seveda za zasedbo mlajših, preizkušenih in vsestranskih glasbenikov, ki stopajo po poteh prejšnje generacije ansambla Tonija Hervola. Ansambel Hervol danes deluje pod vodstvom Romana Hervola in izvaja izjemno pester in zanimiv program v različnih stilih, od zabavne glasbe, starega roka, popa, abenih prired, hrvaške zabavne in seveda dalmatinske glasbe, pa vse do svojih lastnih avtorskih komadov. Z diatonično harmoniko pa izigrajo največkrat kakšno Slakovo, Miheličevo ali pa popularno skladbo katerega od mlajših slovenskih ansamblov. Zagotovo prava izbira za odlično, za pravo zabavo na našem odru, tule v Brežicah, ansambel Hervol! Thank you.
Lepa hvala ansamblu Herbol. Mnoge slovenske pesmi, plesi, šege in navade so se ohranile, ker so jih ohranile pri življenju številne folklorne skupine. Nocoj bomo občudovali folklornike iz skupine Kresnice z osnovne šole Brežice, ki jih vodi Zdenka Dušič. Otroci nastopajo v delovnih otroških nošah iz okolice Brežic okrog leta 1910. V njihovih postavitvah pa se prepleta pristna otroška igra, prepletena s plesom in seveda ljudskim petjem. Današnjo postavitev so folklorniki skupine Kresnice z osnovne šole Brežice poimenovali Dobimo se, prmen. Poglejmo, kaj so pripravili. Thank you.
Takole so nas navdušili mladi folklorniki, hvala lepa tudi obema harmonikarjama, Sandiju in Janu. In v našem scenariju piše, da se potem na naš odr pri kotali privali nekaj zelo okroglega. Bomo videli. Čisto nove instrumente imamo zraven, čisto nove. Ampak, te instrumenti imajo eno napako. Veste, kjero? Sigurno ne veste. Tule na njih piše Made in Cina. Cina? Malo Marija, malo muzike.
Dobro, da vam jaz playback zraven. Kdo že bo danes živo špila, lebo vas prosim, pa vsej tej tehniki. Dej sem, da navijem teba Fedro. No, probimo. Se opravičujem, napačni žep. Še plebek je bil kitajski. Predno pa nadaljujemo s kulturnim programom. Smo pa za vas še prinesli eno harmonko. Še frajtonarco imamo zraven in na frajtonarco bomo zaigrali en poseben komad, ki zgleda zelo zahtevno, ampak ni tako, ko zgleda. Vseeno bi vas pa rad opozoril to, kar boste zdaj videli na odru. Ne poskušajte tega sami doma. Je lahko smrtno nevarno. Naslov komada je Veksel Polka.
Meni se zdi, da ti je noga crpnala. Lepa hvala okroglim muzikantom v želji, da ušpičijo še veliko takih zgodb. Čas je za domače Meksikance, tiste z velikimi klobuki, tiste, ki so predani mehiški glasbi. Prihaja zasedba Mariači, Fiesta en Jalisco. Sedem glasbenikov nastopa v značilnih mehiških oblačilih, ki so izdelana kar pri domačem krojaškem mojstru. Mehiška pokrivala, tako imenovani sombrero, pa jim je priskrbel prijatelj Pedro Zamora, Mehičan, ki živi v Sloveniji. Kot pravijo, jim nastopov kljub recesiji ne manjka, saj znajo zapeti in zaigrati tudi brez ozvočenja in hkrati vzpostaviti odličen kontakt s publiko, z občinstvom. Pripravljeni z nami in za vas, Mariači en Jalisco! Eres linda y hechicera, como el candor de una rosa.
lepa. Sem rekel, da smo dali dol, bomo lepše naslikali. Sam zato, tako lepa zasedba, lušna. V glavnem, na hiter sam. Hvala lepa organizatorjem, da ste nas povabili. Zelo lepo je to, kar delate. In zasledil sem tudi tam nekje na Facebooku, da ne bote odnehali, dokler ne bo mamograf v Brezcah. Je tako. Hvala lepa tudi vam, ste prišli. S pomočjo vas in nas se bomo zmerili pridružiti tem, bo to uspelo. Hvala lepa, rokce skupi, ploskajte in poslušajte naslednjo melodijo. Kar pomagajte. Lepa hvala za sedbi Marijači Fiesta en Jalisco. Za tiste, ki niste razumeli sporočila v refrenu, ki so ga večkrat zapeli, če tale refren prevedem, slišalo se je vse za novi mamograf. Tako.
Kaj bo pomenila nova naprava za Brežiško splošno bolnišnico, pa nam bo zaupal direktor splošne bolnišnice Brežice, gospod Dražen Levojevič, ki ga prijazno vabim na oder. Izvolite. Lep dober večer. Zahvalna beseda je nekoliko spremenjena. Najprej zahvalno povezovalcu nocojšnjega večera, ker me je izpustil iz tistega okroglega dela, ki se prikotali na odr. Ker sem bil že v mislu. Druga zahvala in pa čestitka gre vsem materam in ženam, ki ste se z nakupom stopnic za nocojšnji koncert odločile za podporo naši investiciji. Tudi organizacijski odbor, ki je pripravljal nocojšnje srečanje, uveljavlja pravilo, da za uspešnimi moškimi stojijo še bolj uspešne ženske. Zahvala gre družini Kosar, lepšemu in pa tudi bolj pridnemu delu. Zahvala gre tudi mojemu pomočniku tu nekje, Robertu Sotlerju in pa boljšim polovicam iz vrst sodelavk, Ana Mariji in pa Cvetki Predanič. Za ostale sodelujoče sem prepričan, da tudi za njimi stojijo uspešne ženske, a tega zagotovo ne vem, bi jih pa izpostavil, predvsem povezovalca nocojšnjega večera, potem izdelovalca videoprodukcije na nocojšnji prireditvi Davora Lipeja, vse izvajalce na nocojšnji prireditvi in pa tehnike. Občino Brežice, ostale posavske občine in pa Zavod za šport, ki nas nocoj gostijo. In nazadnje, a ne najmanj pomembno, posavske gospodarske subjekte, ki so se z donacijami odzvali tudi tokrat in vse vas, ki ste pokazali, da imate dobro posavsko srce. Lepa hvala gospodu direktorju. V nadaljevanju večera pa nas bosta zabavala Big Band Krško in odlična slovenska vokalistka Nuška Drašček.
Najlepša hvala za tako lep sprejem. Vozi me vlak daljave, mene je kar nekaj let redno vozil iz Krškega v Radeče, dokler se nismo nekako več vozili, ampak ostali kar v Radeča. Vlak nas bo popeljal na drugi konec sveta, ne sicer čisto isti kot tisti, na katerega so nas vabili posavski marijači, ki so bili zame pravo presenečeni in sem bila prav vesela, da sem jih uspela slišati. Ampak gremo na eno tako lepo, lepo plažo, po kateri hodi deklica, v katero je tale fant, ki je tole skladbo napisal, neizmerno zaljubljen, ona ga pa sploh ne opazi. Že ravno pri zaljubljencih, pa je prav, da če sta že ravno na plaži, pa če se ga je mogoče celo usmilila in ga opazila, da skupaj malce pogledata proti zvezdam. Tale je ena lepših slovenskih. Thank you.
kot mlad par se bo Hvala lepa. Iskrena zahvala vsem, ki ste nocoj prišli, iskrena zahvala organizatorjem, da se trudite za tako pomembno stvar. To ste nocoj že večkrat slišali, ampak vseeno je prav, da ponovimo. Za konec našega skupnega nastopa pa ena taka malce bolj hudomušna Frenka Sinatre. Pa hvala Big Bandu Krško in odlični Nuški Drašček. Ob tej priložnosti vas glasbeniki to nedeljo vabijo tudi na svojo 35-letnico delovanja. Namreč Big Band Krško bo na koncertu to nedeljo predstavil 35 prehojenih let.
Orkester ima svoje začetke v okviru Pihalnega orkestra Krško zaradi želje nekaj glasbenikov po igranju zabavne glasbe. Leta 1994, ko je vodenje zasedbe prevzel dirigent Aleš Suša, ki je Big Band začel s bolj rednim delom, v svoj repertoar vključil modernejše zvrsti Big Bandovske glasbe. Članstvo se je postopoma razširilo na glasbenike z vseh posavskih pihalnih orkestrov in koncertna dejavnost po celi Sloveniji in seveda tudi tujini. Vrhunec pa je orkester dosegal lani z nastopom na prestižnem Montereau Jazz Festivalu, vljudno torej vabljeni to nedeljo ob 18. juri v Kulturni dom Krško. Zaploskajmo še enkrat članom Big Banda Krško in seveda čestitke ob njihovi 35-letnici delovanja. Zdaj povabim na oder predsednico Društva Zdravje za Posavje, Dijano Kosar, da napove težko pričakovano presenečenje tega večera. Še enkrat pozdravljeni, jutri je čisto poseben dan, to se zahvalimo najpomembnejšemu človeku v življenju vsakega, mami. Ker jih imamo radi in ker jim tega nikoli ne povemo dovoljkrat. Zato smo se tudi v društvu odločili, da se še posebej zahvalimo vsem mamam, tistim zdajšnjim in tistim bodočim, ki ste danes z nami v dvorani, s čisto posebno zahvalo. S prisrčno pesmico Julije in Davida, ki ima lepo zaploskajte, ker sta res pogumna, da sta tukaj pred celo dvorano. In z rožico za vsako od mam, ki jih bojo razdelili tele gospodiči in gospodične spodaj. Samo še nekaj bi povedala. Ja, hvala, ker ste, drage mame. Pa še nekaj, ker očetje po krivici nimajo svojega praznika, se danes zahvaljujemo tudi njim, ker imamo tudi njih radi. Hvala, ker ste. Torej, naj rože govorijo namesto nas. Vsaka mamica, prav vsako dvorani, torej prejme tudi eno krasno rožico in da bo tale izročitev imela tudi pravo melodijo, bosta zdaj le poskrbela 6-letna Julija Žnidarič iz Pišec in 6-letni David Vegal iz Malega vrha pri Globokem, gre za najmlajšega učenca šole Tonija Sotoška, ki bosta skupaj spravila najlepšo melodijo za materinski dan, Mamica je kakor zarja. Mamica je kakor zarja, jutraj se smehja. Ko še postelji sedi, te sanja mi igra. Yeah.
Bravo Julija, bravo David. Povedati moram še to, da bodo informacije zares točne in prave. Davor Repec danes skrbi za projekcijo in za osvetlitev. Davor Lipaj pa je snemalec in on bo posnel tudi celoten koncert. Povem naj še to, da je za okrasitev, za čudovito okrasitev našega odra poskrbela cvetličarna Žičkar. In zdaj že napovedujem finale tega večera, finale tega koncerta. Namreč na oder prihajajo štirje fejst fantje, ki so že lep čas zelo, zelo popularni pri nas. Njihove uspešnice prepeva staro in mlado, celo na Kitajskem. Skratka, z vsakim komadom, ki ga ponudijo poslušalcem, dobesedno obnori Slovenija. Uspeva jim združevati oboževalce različnih starostnih skupin in po njihovi zaslugi je narodno zabavna glasba bližje množicam kot kdajkoli prej. Pozdravljamo Modrijane! Same poljubne i ta večin.
takrat. Same voljo mi da je slovo, ker mi je res hudo. Same voljo dej ta večer, da zaspal bo bojne mi. Thank you.
pričava. Zdaj si pa tojca sva, so trenutki drobne sreče izgubljeni. Ker danes boš rekla, da srečna za ljubljena, in za smiho, ga boš prvič poljubila. Spoštovana družba, hvala za en lep večer, pa hvala za tole darilo, da smo lahko nocoj tukaj z vami. Je en sam užitek in veselje. Nocoj pomagamo. Solidarnost je osnovna človekova potreba. Kdor tega ne razvija pri sebi, v tem svetu hitenja in profitov in zaslužka, ta naredi samomor zelo zgodaj. Tako da hvala, da lahko mi razvijamo to tudi z vašo pomočjo. Vsem staršem pa upravičilo, če ste morali tole velikokrat doma slišati. Tako se je zgodilo. Zdaj bo te bolo. Desno še naprej, ja? Kakor pozni cvet poletja, v vrtu mojem sadek tiš. Sredi zadnjega cvetja, od najših se mi lepša zdiš. Rato trga mi te nežno, ti roža moja vroče sad. Zaljubi za sabo bežno, srce gori mi noči da. Da ti brez mene postane se telo obraz. Prijede konec bolnočine, odtrga ta dejtiči cvir. Preko mu lepo navine, postane zdi čarobe svet. Najlepši cvet.
Pravzaprav smo že čisto, čisto pri koncu. Res je, počasi bo treba narediti piko. Upam, verjamem, da ste vsi skupaj uživali v naši družbi. Sicer pa, kot pravijo organizatorji, slišali smo, ne bodo odnehali kar tako in zvrstilo se bo, verjamem, še veliko dogodkov. Upam tudi, da bodo še bolj obiskani. Računamo na vašo podporo. Mimo grede, že v juniju se bo zgodil skupni koncert Dan D in pa Big Banda Krško. V jesenskem času pa spet podobna humanitarna prireditev, podoben dobrodelni koncert. Ob koncu pa bomo vsi skupaj še ostali, se objeli čez rame in seveda skupaj z našimi in vašimi Modrijani zapeli tisto Daj mi poljub. In čisto ob koncu še dva verza za vse mame tega sveta ob jutrišnjem materinskem dnevu. Brez tebe na svetu bilo bi hudo, ob tebi in s tabo pa res je lepo. Z ljubeznijo tvoja me roka neguje, in le tvoj nasmeh me zares osrečuje. Lojza Bojanca bil z vami, imajmo se radi in lahko noč. Bodega na zore, daj, daj, daj
V imenu Društva Zdravje za Posavje, hvala lepa za vaš obisk, hvala za številno udeležbo. Mislim, da je bila dobra zabava, da niste dali 70 evrov kar tako. Se opravičujemo za morebitne spodrsljaje in vas vljudno vabimo, da se naslednjič zopet vidimo. Hvala lepa.